čestitke, Luka. Verjetno nisi planiral tole sezone dve zaporedni zmagi v evropskem pokalu, kar uspeh, ne? Ja, konkreten uspeh, treninga je bilo res ogromno, no. Sploh v zadnjih dveh mesecih res ostajanje, pred šihtom, 5 zjutraj, da grem v gym pred šihtom, tako da je bilo, no, mislim, trud je bil noter dan, tako da mislim, da se vse povrnilo nazaj zdaj, no. Tako da ja, zdaj pa naprej delati, pa upimo na svetovni pokal, da bo podoben rezultat. Tvoja bistvena težava, budžet, proračun? Ja, kakor zmeri, problem z denarjem, z opremo. Ampak ja, kar imam, s tem delam, tako da lej, očitno imam dost, da lahko zmagam. Zdaj pa naprej, bomo videli, upam, da prije kako broč, še kako kver. Vzmetenje trenutno ni moje gor, no, tako da ja, če vam to ki pove. Sposojeno, zato ker moja sem uničil. Ampak ja, naprej gremo tako kot do zdaj in po moje imam možnost, no, za zmago še mar na kateri dirki. No. Hvala, srečno. Hvala vam.